Kako varni smo prebivalci Evrope? Je potrebno več varnosti za manj svobode? Je Evropska unija še akter vzpostavljanja varnosti? To je le nekaj vprašanj, ki so si jih zastavili strokovnjaki za globalno in nacionalno varnost na okrogli mizi o novih izzivih evropske varnosti. Opozorili so na različne izzive, s katerimi se bo potrebno spopasti v bližnji prihodnosti. Zunanji minister Karel Erjavec je v uvodnem nagovoru izpostavil, da na račun varnosti ne smemo izgubiti svobode. V globalnem geostrateškem prostoru smo priče novim realnostim. Vedno bolj dinamičen in nepredvidljiv svet vzpostavljata tudi internet, povezljivost in nenehen pretok informacij. Občutek, da smo s povečanim pretokom informacij naredili svet bolj predvidljiv, je izredno varljiv. Svet se spreminja hitreje, kot smo bili pripravljeni. Obenem količina informacij postaja neobvladljiva. Brez pravih orodij za ovrednotenje informacij je nemogoče sprejemati učinkovite odgovore na izzive. Migracije in drugi izzivi so izjemno kompleksni in prepleteni. Potreben je celosten pristop k reševanju, ki pa mora v ospredje postaviti predvsem človeka, je še dejal. Sogovorniki so na okrogli mizi, ki je potekala v organizaciji Ministrstva za zunanje zadeve, opozorili, da bo treba konkretno spremeniti načine delovanja za zagotavljanje varnosti pri nas in v Evropski uniji. Premisliti bo potrebno tudi slovenski proračun ter začeti več vlagati v varnost in obrambo. V osnovi gre za to, da verjetno ni trajnostno ostati nekje na 0,8 do 1,2, ampak da bo realno treba, moje skromno mnenje, doseči nekje 1,4 do 1,5. 2% mora biti bruto domačega proizvoda namenjati za obrambo, to se meni zdi za večino držav članic, če odštejemo tistih 5, ki so okrog 2% plus Portugalska, se mi zdi zelo neverjetno. Ampak nekje 1,4, kar je povprečje, ali pa 1,5, pa mislim, da bo vsaj zaenkrat se kaže, analize kažejo nekje realnost. Da Evropska unija in Zveza NATO ne bosta poskrbela za prave načine reševanja ogroženosti, je menil tudi strokovnjak za področje nacionalne varnosti in obramboslovja Iztok Prezelj. In idealni forum za to ni NATO, tudi ni Evropska unija, ampak je tisti star forum, oprostite izrazu, ampak je to je OVSE, ki lahko edini preko mehanizmov, tako imenovanih CSBM mehanizmov, vrne nekak Evropo na stare poti. Med glavnimi grožnjami je namreč izpostavil ravno poraz desnice, ki je sposobna uničiti Evropsko unijo in vse, kar je nastalo po drugi svetovni vojni. Torej, največja nevarnost v bistvu, ki preži na nas, je dvig desnega radikalizma, po mojem mnenju, in nacionalizma. In še večji paradoks je tukaj, nacionalizem je vseh nas. Skoraj vsi v Evropi smo državo ustvarjali na delitvi, mi, oni. Torej, na točno tej logiki, ki jo zdaj ekstremisti izkoriščajo. Zato pravim, da je to nekako bolj nevarna zadeva v resnici za nas, kot recimo pojav islamističnega terorizma. Na zgodovinsko refleksijo je pozoril tudi strokovnjak za področje sociologije globalizacije Rudi Rizman. Kissinger bi rekel, da gre za stanje kaosa v njegovih zadnjih knjig, Svetovni red, v katerem seveda je najhujše ali najbolj nevarno stanje kaosa v času, ko umira stari mednarodni sistem in novega še ni na vidiku. Varnostne razmere pa niso bile v ospredju le na sredini okrogli mizi, ampak tudi tekom celotnega letošnjega posveta diplomacije.